Pred 3 leti nam je uspelo kamniški stari grad ponovno vrniti nazaj Kamničankam in Kamničanom. Skupaj smo ga očistili, skupaj ga obnavljamo. In verjamem, da bo kmalu zaživel vsem svojim polnem sijaju. Šport je pomembna aktivnost, s katero se začnejo srečevati že najmlajši na svojih otroških igriščih. In trudili se bomo, da bomo vzdrževali vsa tista igrišča, ki jih v Kamniku že imamo in jim dodali še katerega novega. Prva in največja naloga naslednjega mandata bo zagotovo gradnja nove osnovne šole Frana Albrehta. V kratkem pričakujemo gradbeno dovoljenje in skupaj z občinsko upravo bomo storili vse, da se v spomladanskem času dejansko gradnja tudi prične.